Boštjan Velkavrh, vodaje Radioaktivno, lep pozdrav. Lep pozdrav vam in vašim poslušalcem. Boštjan, kot solist stopaš kot novinec na glasbeno sceno. V bistvu moram priznati, da ja, kot solist prvič v življenju sem naredil zdaj pri 42 svoj album. Drugače pa imaš že kar nekaj glasbenih kilometrov. Res je. Jaz sem svojo glasbeno pot začel že v osnovni šoli v mojem rodnem mestu Maribor. Tam smo imeli manjšo glasbeno zasedbo, s katero smo obstajali približno tako dolgo, da smo lahko igrali na šolski proslavi. Kasneje sem si izkušnje nabiral v različnih srednješolskih znanih, manj znanih, srednjih znanih skupinah. Z nekaterimi nam je celo šlo kar v redu, vedno je na koncu nekaj malega zmanjkalo. Pol sem jaz to glasbeno pot malo spremenil, nisem več nastopal, ampak sem organiziral koncerte in kot 20-letni fant sem organiziral koncert skupine, hrvaške skupine Psihomodopop, ki jo poslušalci, če ne drugače, najbolj poznajo po uspešnici Frida, mogoče še kakšni podobni. Njihov takratni menedžer za Slovenijo pristopil k meni pa rekel: Boštjan, kaj bi ti pel pri Lačnem Francu? Jaz kot 20-letni fant sem mislil, da je to ena šala, sem rekel, seveda, ni problema. In pol smo mi res to zgodbo tam nadaljevali. Jaz sem zamenjal za nekaj časa Zorana Predina v Lačnem Francu. Z njimi smo posneli ploščo Openi sprememb. Šlo nam je zelo dobro, ker pa je Zorana težko zamenjati in ker je Zoran Predin, Lačni Franc brez Zorana Predina, bi rekli v Prlekiji pa Lukariji, ko zaseka brez čebule, smo mi pol to pot nehali. Jaz sem si pa tukaj nabral ogromno izkušenj in takrat se je za mene začela mala šola rock'n'rolla. Pol je sledila spet ena 10-letna pauza z muziko. Pot me je zanesla na obalo, ker zdaj živim in delam, in tukaj sem začel delati svoj novi album. Glasba ti ne da miru, zato prihaja potovanje. Ja, točno tako. Glasba je se nekako nasedila v meni in mi ne da miru. Kljub 10-letni pauzi je bilo skozi, da mi nekaj manjka, nekaj, ampak nekako se nisem premaknil. Zdaj pa, ko se je moje življenje ob selitvi na obalo spremenilo, ko sem spoznal tudi novo ženo, tudi ona me je dosti podpirala pri tem. Tako sem pol nekako vse to svoje znanje, izkušnje, svojo energijo, vse kar sem in vse kar znam, prelil v teh 10 avtorskih pesmi, za katere sem napisal besedila, ki bodo zdaj oktobra išle na albumu Potovanje. Res je, jaz sem tu kot avtor, tekstopisec, ampak melodije sem imel pa v glavi, ampak je moje igranje inštrumentov zelo, zelo revno. In nisem znal tega zaigrati. In hvala Bogu sem na obali v Dekanih spoznal Jadrana Ogrina, ki je drugače star, znan slovenski glasbenik, ki je igral v zasedbah Kameleoni, Prizma, Bazar, Karamela in podobni. In je on v bistvu jaz sem mu zapel vse svoje osnovne melodije in on je z mano začel delati glasbo iz nule, na kar mi je on to glasbo tudi napisal in poklical tudi druge znane slovenske glasbenike, med njimi tudi Zdenko Cotjek Soto, ki trenutno igra pri Janu Plestenjaku, pa še nekaj podobnih. Z njimi smo skupaj v enem letu ustvarili album Potovanje, ki pa prihaja zdaj v oktobru, kot že rečeno. Najavljaš ga skladbo Dvigni me? Tako je, skladba Dvigni me je prvi singel, ki je uradno že izšel pri založbi Dallas Records, kjer bo išel tudi album. Dvigni me zaradi tega, ker je najbolj pomembno v življenju, da se po padcu vedno dvignemo. In jaz v svojih pesmih ne filozofiram, moje pesmi so po večini ljubezenske pesmi. Res je, da mogoče jaz ne pišem klasično ljubezensko, ne vem, prijel sem te za roko, ti pa nisi želela in si odšla, ampak mogoče to povem na en malo bolj poglobljen način, ampak jaz mislim, da Dvigni me je pesem, v kateri se lahko vsak najde in da se ne lažemo. Upam, da bo ljudem všeč in to je moje sporočilo, da želim, da se vedno dvignejo po vsakem padcu. Bova je sedaj dvignila tudi v eter oddaje Radioaktivno, zato Boštjan, beseda je tvoja. Drage poslušalke in poslušalci Radia Prlek, upam, da vam bo moja pesem Dvigni me všeč,
da se boste v njej našli, da se boste dvignili po vsakem padcu, pa tudi če ne padate, dajte dvigovati vse druge, ker edino, če bomo dvigovali en drugega, bomo skupaj vedno na vrhu. Lepo se imejte in hvala vam lepa in prijetno poslušanje in lepo potujte. Srce je lačno, ni tvoje nič drugačno, kaj tvoje gale hrani, drug drugega ne rani. V posteljah ne spijo, se z angeli borijo, v nočeh ne zaživijo divje strasti. Dvigni me v nebo, naj bom zadnji, nosi tvoje telo. Dvignem te v nebo, bodi zadnja, ki nosi moje telo. Naj z tvoje čaše pijem, vrtove naj zalijem, naj zasadim drevesa, so njihov sad nebesa. V posteljah ne spijo, se z